Pozdravljeni iz Ljubljanskega studija 136, to so Vesti na Vesti. Levi tranzicijski trojček, kot je predvolilno koalicijo strank LDS, SD in Zares poimenoval odhajajoči premijer Janez Janša, začenja uradne koalicijske pogovore. Najverjetnejši mandatar Borut Pahor je sporočil, da socialni demokrati zaradi stališča o delitvi oblasti ne bodo predlagali predsednika državnega zbora. So pa za enega podpredsednika državnega zbora predlagali Mirana Potrča, medtem ko bo drugi iz vrst opozicije. Torej, naprej povem, da bomo storili vse za to, da bomo na prvi seji izvolili tudi podpredsednik iz vrst največje opozicijske stranke, čeprav veste, da kandidatura kolega Potrča pred meseci na to mesto ni bila uspešna zaradi drugačnega ravnanja takratne politične večine. O mestu predsednika državnega zbora se je Pahor pogovarjal tudi z Gregorjem Golobičem, ki pa ga ta položaj ne zanima. Malo je tudi možnosti, da bi delo kot podpredsednik nadaljeval France Cukjati. To pa ne ve nihče, tudi Ciganka. Tišiš, pa kaj je ta Cukjati je dejansko šel k Ciganki vprašati, kaj bo zdaj šlo naprej? Je očitno, tako zgleda. Čudni so ti. Predsednik državne volilne komisije Antor Gašper Frantar je predsedniku republike Danilu Tirku predal poročilo o izidu volitev. Tirk je obenem sklical ustanovno sejo državnega zbora, ki bo v sredo 15. oktobra. Hvala lepa, gospod predsednik, in zahvala volilni komisiji in vsem, ki so sodelovali pri izvedbi volitev. To je pomemben demokratični akt in da se njime daje in uspešno upravlja. Hvala lepa. Predsednik republike je kasneje prvič pripravil sprejem za dosedanje poslance in vladno ekipo. Ob odsotnosti večine ministrov se jim je zahvalil za opravljeno delo. Branko Grims s kratkim Tirkovim nagovorom ni bil zadovoljen. Vsekakor pa bi si želel, da bi bil nagovor predsednika tudi bolj vsebinski in ne samo toliko formalen, kot je bil danes, kajti mislim, da je veliko stvari, ki bi jih veljalo osvetliti v slovenski politiki, tudi z vidika etike in pa ustave, kar je pravzaprav pristojnosti predsednika. Naprimer? To so vprašanja odnosa do ustave, vprašanja odnosa do lastne domovine, tudi konec koncev vprašanje odnosa do tega, ker sem trdno prepričan, da je temelj madež celotne volilne kampanje, za kar je kriva tranzicijska levica, namreč, da nihče, ampak res nihče nima nikoli pravice blatiti Slovenije z neresnicami tujim. Tišiš, pa veš, da Deni šloga Grimsu pa SDS-u? Res, misliš, da bo še naprej? Mislim, po moje ne, no, zdaj zaradi volitev in tega, veš. Bodoči podpredsednik državnega zbora Miran Potrč pa je takole komentiral izostanek večjega dela vladne ekipe. Najbrž to ni lepa gesta do predsednika države, z moje strani je bila pa pričakovana, glede na to, kako ta vlada ravna. Ti, Jan, pa ta Potrč, kaj on je mal jasnoviden, ali kako to vse ve on? Ja, on je formalni šloger za SD. Ma zdaj je postal formalni šloger za državni zbor. Važno, da napreduje. Predsednik sindikata vzgoje in izobraževanja Branimir Štrukelj je pred svetovnim dnevom učiteljev povedal, kaj pričakujejo od nove oblasti. Ta plačni sistem, če ne bo upravljen, spremenjen, bo povzročal permanenten razlog za konflikte med posameznimi skupinami zaposlenih v javnem sektorju in oblastjo oziroma vlado Republike Slovenije. Strokovni sodelavec Zveze svobodnih sindikatov Slovenije Goran Lukič pa je pred mednarodnim dnevom za dostojno delo predstavil nekaj zgodb slovenskega izsiljevalskega trga. Če nadaljujemo z mladim delavcem iz Bosne in Hercegovine, ki je bil preko agencije za posredovanje dela posredovan slovenskemu samostojnemu podjetniku in je delal 34 dni zapored, torej ponovno zapored, na gradnji enega izmed objektov v Sloveniji, ki je bil v zadnjih podatkih pravkar odprt pred nekaj dnevi. V enem primeru je skupaj s štirimi sodelavci nepretrgoma delal 34 ur, brez prestanka. Ob tem, da na koncu sploh ni prejel nobenega dohodka. Tišiš, lej, jaz dam pol mojega današnjega dohodka, dam jaz temu tipu res. Super, bom imel za kavo. V Pliskovici so pripravili tretjo kraško trgatev na latniku evropskega prijateljstva. Predsednica razvojnega društva Pliska Ivica Žerjav je povedala, da je letošnja letina prva prava letina. Videli bomo, ko bomo potrgali, koliko bomo nabrali. Težko bi zdaj rekla, koliko je zdaj grozje na njem. Enkrat sem, dvakrat ja. O finančni krizi, komentar dneva Rado Pezdir. Ameriško reševanje finančnega sistema
700-milijardnim paketom davkoplačevalskega denarja zadnje čase pretresa cel svet. Posebno pa navdihuje vse preroke groze, ki trdijo, da je kapitalizem tik pred zlomom in da je potrebno nacionalizirati večje finančne institucije, zato da dogovorno zmanjšamo tveganje v družbi. Še več, velika večina analitikov enači paket reševanja z nacionalizacijo oziroma državnim dirigiranjem gospodarstva. Vendar pa gre na žalost vseh njih skupaj za nekaj popolnoma drugega. Spomnimo, da je do težav prišlo, ker so nekateri investitorji in nekateri kreditorji hodili po robu aktualne finančne regulative in napihovali nepremičninski balonček, dokler ta seveda ni počil. Slednje vsekakor ni nič posebnega, niti novega. In vse, kar tak pojav običajno zahteva, je korekcija na finančnih trgih in prevetritev zakonodaje. Razlika je tokrat v tem, da je zaradi slabih naložb cel kup bančnih institucij izjemno skrčil kreditno dejavnost. To pa spet pomeni, da se je pomembno zmanjšala možnost kreditiranja novih investicij v gospodarstvu in to za vse tiste, ki zelo verjetno z ustvarjanjem finančne krize sploh niso imeli nič. To, da sedaj z davkoplačevalskim denarjem rešujemo finančni sistem, omogočimo normalno investicijsko aktivnost gospodarstva in preprečimo izgubljanje delovnih mest, pa še vedno ne pomeni, da je kapitalizem slab sistem ali pa da se je začela nacionalizacija gospodarstva. Zakaj? Prvič, ker država posega v nekaj, kar je negativna eksternalija. Namreč, tudi če bi se v državi razširila kuga, bi jo vendarle preprečila z državnimi mehanizmi in ne bi pustila, da gre svoj tok in okuži še ostale. Povedano drugače, dobili smo finančno kugo, ki jo moramo sedaj najbolj pragmatično zajeziti. In drugič, če že davkoplačevalci morajo plačevati davke, zato da financirajo cel kup neumnosti, zakaj jih ne bi sedaj smeli uporabiti za to, da se reši njihova delovna mesta in podjetja, in sicer zaradi omejene negativne eksternalije. Nauk zgodbe o reševanju finančnega sistema pa bo negativan samo, če se ob tem ne bo spremenila tudi zakonodaja. Torej, dragi profeti groze in sovražniki kapitalizma, to še ni to. Marksov raj vas še vedno ni obiskal. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kultura. Po uspešni turneji na Japonskem je zbor Carmina Slovenica v Rotovžu sprejel mariborski župan Franc Kangler, ki jim je obljubil večjo finančno podporo. Ob 20. obletnici so križanke odžejali hrvaški hladno pivo. Kaj bi postojal rock and roll bez tonskih proba, mislim da bi mogli svirati do 80. Še vreme. Naša vremenska šlogarka je umrla v prometni nesreči. Zato iščemo novo. Iz ljubljanskega studia 136 to so bile Vesti na Vesti. Nasvidenje.